Evo ga. Od petih smo tukaj. Ja. Jaz in Deželak skušava že 4 ure od tebe slišati. A imaš fant ali ne? Prosim, to je ekskluziva. Pa ime pa primek. Ne? Slovenija želi slišati, a imaš, a ga nimaš, če ga imaš, ime pa primek. To je pa, daj mi to, no, jaz sem te vstal ob 4, prinesel rogličke, čakal 10 minut, ko nikogar ni bilo. Da ja ne bi zamudil. Če ti pa to rata, pa mene lahko zamenjaš, res, ker mi da z Audičem se trudva to zvedati, veš, koliko časa že. No, A lahko? Ja, prosim. To ti bom ekskluzivno zaupala na kosilo, na katerega te povabim. Ok, dobro. Žena! Jutro! Današnji VIP voditelj Denis Audičova. Matjaž Nemec. Tu je Radio 1.